Trenutno se nahajamo v dolini Glinšice. Za mano se vidi viadukt Glinšica, dolg je 215 metrov. Zgrajeno je bilo, dajmo reči, v roku, potem ko smo se dogovorili, ne, v vrednosti trenutni pogodbeni 8 milijonov pa pol. No, mi gradimo in imamo pooblastilo za enotirno progo, ne, za desno progo, če gledamo iz Divače proti Koprom. Priprave za dvotirnost že potekajo, ne, znotraj ministrstva in direkcije za infrastrukturo. Želja družbe 2TDK je, da prevzame še to vlogo, ne, in jasno, z približno tretjino časa in denarja bi dokončali in izgradili polno dvotirnost. Gradimo pa ta trenutek tudi servisne cevi. In moram reči, da je dobro, da so se takratni odločevalci odločili, da delamo ta profil servisne cevi že kot profil za dvotirno progo. Ne. Sam projekt je dolg 27 km, premagujemo 430 metrov nadmorske višine, zato je konstantni padec do Luke Koper 17 promilov. Hitrost vlaka na tem odseku bo za potniške 160 km na uro in 120 km na uro za tovorne vlake. Trenutno delamo na 9 lokacijah in smo že izkopali 8 km predorov. S tako hitrostjo bo zadeva uporabna, se pravi, bomo se že vozili z vlaki po progi, tam nekje v koncu leta 2026.